Moje ime je Nika Veronovski, sem raziskovalka na razvojnem oddelku Cinkarne Celje. Če poznate delovanje Cinkarne Celje, veste, da je njeno glavno delovanje aktivnost na področju proizvodnje in prodaje pigmentnega titanovega dioksida, znatnega pomena za njegove končne oziroma aplikativne lastnosti, ki ima površinska obdelava tega produkta, in sicer z namenom izdelati homogen, kakovosti produkt, ki bo imel dobre končne lastnosti in prav optimizacija te površinske obdelave, se pravi, to je končna faza v samem postopku proizvodne titanovega dioksida, je bila predmet moje inovacije. Razvoj novih oziroma izboljšenih produktov je ključnega pomena za višjo konkurenčnost slovenskih podjetij na globalnem tržišču in tega se zaveda tudi naše podjetje, zato je okrepilo centralno razvojno skupino, ki sodeluje tudi z zunanjimi razvojnimi inštitucijami, preko katerih pač prihaja do pretoka znanja, ki ga potem širimo znotraj samih poslovnih enot in s tem skrbimo za dvig nivoja znanja in pa izboljšanje obstoječih tehnologij.